Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Tiguan All Space z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2019 in ima 165.171 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec, kateri je v odličnem stanju, zadnje levo in desno vzmetenje brez poškodb, rezervoar goriva je brez poškodb, tudi obe zaščiti podvozja sta v odličnem stanju, prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so brez poškodb, prav tako na desni strani so vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb, prednji odbijač vozila je prav tako brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednje levo platišče tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2018, katere imajo 3,75 mm profila, levi prak vozila brez poškodb, zadnje levo platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2018, katere imajo 2,97 mm profila, zadnji odbijač vozila v odličnem stanju, zadnje desno platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2018, katere imajo 3,51 mm profila, desni prak vozila brez poškodb ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb, pneumatike so letnik 2018, katere imajo 3,38 mm profila.